Najprej kakšna beseda o današnjem nastopu, kako si zadovoljen s časom in tekom? Z nastopom sem zadovoljen, izpolnil sem v bistvu dva cilja, tako časovno kot tudi po uvrstitvi mi je uspelo zmagati, tako da v bistvu lahko cenim nastop kot pozitivno. No. Kako pa potekajo treningi na daljše razdalje? Najbrž se precej razlikujejo kot treningi tekov na kratke. Bistvena razlika je, da so hitrosti manjše, pa razdalje daljše za to. Jaz sem včasih tekmoval na srednjih progah, je bistveno drugače. Kje so še rezerve, da izboljšaš svoj osebni rekord? V prvi vrsti sigurno trening v skupini. Mislim, da če bi fantje med seboj še bolj povezano trenirali, da bi bilo zagotovo, so to rezerve za vse. Žal pa smo razkropljeni po Sloveniji in je zaradi različnih interesov in razdalje med seboj težko uskladiti treninge skupaj. Poleg tega je trenutno, poleg treningov, imam tudi službo, tako da sigurno ni regeneracija takšna, kakršno bi si želel. No. Zdaj nekaj minimalne tekmovanj bo v jesenskem delu, tako da bom te tekme izkoristil. Čez zimo sem itak že tudi sicer, načeloma ni veliko tekmovanj, tako da je to predvsem obdobje treningov. Konec zime oziroma pomladi pa trenutno še uganka za vse.